dragi prijatelji, spoštovani romari. Mogočna katedrala Kočevskih gozdov se vzpenja nad slovenskimi katakombami 10 tisočev, ki nam molče vpijejo o posledicah sovraštva in sla po zmagoslavju. Ta kraj pod Krenom priča o zapriseženosti molku, ki je pred 31 leti na mesto resnice in kesanja ustrajala pri prevari tudi tako, da je molčala o pravih moriščih slovenskih žrtev. Tako smo lani pri Macesnovi Gorici 30-letni dolg do resnice simbolično poplačali in v prihodnje tam želimo urejen park s kapelo, kamor bomo romali. Letos pa so se pri Macesnovi Gorici slovenskim žrtvam s polaganjem vencev poklonili predsednik Republike Slovenije in predsednik Vlade Republike Slovenije v imenu države ter predsednik Nove slovenske zaveze v imenu svojcev žrtev. Spomin na vse žrtve vseh narodov, ki ležijo po breznih Kočevskega roga, bosta občastni straži garde slovenske vojske izrazila predsednik Republike Slovenije gospod Borut Pahor in predsednik Vlade Republike Slovenije gospod Janez Janša. Skladba Domovina, ki jo bo zaigral trobentač policijskega orkestra, nas bo povabila, da v pobitih prepoznamo mlade idealiste, ki so umrli za skupnega Boga, vsak za svoj narod in v ljubezni do svoje domovine. Vstanemo in v tišini izrazimo spoštovanje žrtvam.